Čau, sinik, tukaj, dobrodošli v novi montaži. Ajde, uživaj to. Ta se je že začel, tale shotgun showdown. In zdaj sem 3 ubil. Tako že je skoraj od samega začetka. A to je lepa lepsna. Sem vedel. Double kill. Kva ti mene snajpend hočeš? Ne. A bom imel do konca, ne vem, 30 kilov. Kjer lep headshot. To, naši. Klele bi se res lahko za kempu in bi ta challenge uvidjela. Hvala, ker ste si ogledali mojo montažo, pritisnite like pa naročite se. Se vidimo drugič. Ajde, čau.